Porsche M-Front Besri Hasani, njega Albanc tam malo, kad ive travo, noć druzga. So zaprl, mislim, mi bil kriminalac, znači. Prvo so hotel da zibi sodeluje, in ne vem, je sodeloval, ali ni, bil je pržgan, jaz sem ga takoj dojel, ker je bovlov sam v sem, v ustih si je bovlov. S kom da sodeluje? S policijo, tajni policijski sodelov, da bi on bil. To so ga prisiljevali, ko so ga pržgali, mene so isto prisiljevali, pa nisem sodeloval. Kam so ga pržgali, na kjer program? Na kjer program, Voice to Skull, Remote Neural Monitoring najbrž, Synthetic Telepathy, u glavo so mi prišli s pogovori. In so mi obljubila Boga kaj vse, da bi prišel za njih delati, koliko so men. In ti govorijo, da se to ne bo nikoli končal, če ne boš sodeloval z njimi, ker zdaj že veš za to in to je preveč nevarno. In če ne boš z njimi, te pač ne bo, ne. To govorijo vsem, tako zastrašujejo, tako delajo za to, da bi ucelil človeka, da pride z njimi sodelovat. Sploh če vejo takole, da si priljubljen v družbi, pa da te ima folk rad, pa da ti zaupa, da ti verjame, se pravi, kamor ko prijaš, da bi se folk pred tabo normalno obnašal, pogovarjal, pol take imajo najraj, ki bi jih radi ponucal, da zdaj hodijo po lokalih okrog in da poslušajo, kaj se ljudje pogovarjajo med sabo in da tako s tem dobivajo kolikor toliko legalen material, s katerim lahko delajo, ker oni so pač vodijo folk mind control in lahko berejo človeške misli. Ampak to ne more uporabiti proti ljudem za kakšno kol, ne vem, kaznivo obsodbo ali pa kar kol. In potem priseljujejo ljudje po Ljubljani večinoma na tak način, da sodelujejo z njimi. No, pa grejo nazaj k temu Besri Hasaniju, ko si opazil ti to? Nač, pa sem opazil, da so bili tudi, meni ni bilo jasno, dokaj jaz nisem bil pržgal na isto, ko sem bil pržgal na pogovore. Direktne policijske. Prvo, kar mi je bilo, ker so mi v glavo prišli, mi je ženska rekla za hreščalje, se pravi, da je bila mikrofon in je ne se suse ali pa neki, in ga je prijela in je rekla, Lovič, ne zajebavi se z nami, mi smo slovenska policija, deli kar ti rečemo, ker si življenjsko ogrožen. Mi smo tukaj, da ti pomagamo. In v to super so me pravili, kao, da so oni tukaj, da mi pomagajo, da so oni tukaj, da mi pomagajo, da me nekdo hoče ubiti in da grem desno, naravno, s pobežnjega po ulici, so me vozil. Zato, da me folk vidi prestrašenega, prešvicanega, prestrašenega, kva se zdaj dogaja, da me lahko takoj že prepravljajo, ali da me naredijo norga, ali da nasilno sodelujem z njimi. Tudi zdaj, recimo, ta moment, kad snemam tole, uporabljajo mind control in mi zabrisujejo vse, kar vam pripravljam, da rečem. Zato se mi izgubljajo teme. Se pravi, skoz ga uporabljajo, skoz. Besri Hasani. Besri Hasani, metali so ga v polje, v psihiatrijo, da bi ga izpral tist, kar je vedel. Se pravi, pridejo, pokažejo ti in če vidijo, da te ne morejo več ponucati, ali te izperejo, ali te pa ubijejo. In njega so vrgali v polje in so ga izprali, to, kar so mu oni govorili, njihove besede in take stvari, kar poskušajo tudi da meni, zato so tudi mene metal in zato mi zabrišujejo. Zbrišajo spomin iz tableti in z napravam. Mind fogging imajo pri mind kontrolu možnost, zamegljevanje misli, kar mi zdaj delajo, pa brisanje misli, prav brišiti spomin, amnezija ray se imenuje program, ali nekaj tazga. To je frekvencija, ko brišajo spomin možganik. Ja, no, imenuje se to stanje, katero ti naredijo, amnezija, re, ali nekaj tazga, v glavnom. Ali program, ki to dela, v glavnom, nima veze. Amnezijo ti naredi, pozabljaš stvari. V Sloveniji si temu reče, žarek pozabe. Ja, no, in tam ostavali sem se jaz dubu, sem ga vprašal in so mu iste stvari spušali v glavi, da mu posiljujejo žensko, da mu je ženska posiljena, in on tega več ni mogel zdržati in so mu govorili, da se gre prijaviti na psihiatrijo in se šel prijaviti na psihiatrijo. In tam enkrat, kad prideš noter, sploh če se sam prijaviš, postaneš njihov služen. Dobesedno. In pol, oni te ponavad vržejo ke noter, ker ti reče odkole, pej do družbo, malo potegne kakšno črtico z njimi, in on gre recimo v družbo, potegne kakšno črtico z njimi,
no, zdaj pa malo si pogovarjate on tret in on počasno leče tako od njih ven. Ne vem, če je on to delo, ampak tako pravim. Najbolj skoraj tako poteka za deva. In potem vejo, da imaš v krvi tudi drogo in kad te ne rabijo več, ti pol sam še rečejo, pet se pri avto polje, ti prideš v polje, vzamejo ti kri, tam dobiš test, da si heroin, kokain, kar kol konzumeril. In potem te imamo oni v pesti za tvoje življenje. Jutar jim boš na robe hodil, da preveč veš, da ti niso dobro zabrisali ali pa kar kol, pridejo ti v stanovanje tvoje, tako kot so Mario to robu prišli in ti hoče spustiti overdose. Mario jih je dojel, ker jih je videl neznani ljudi v njegovom stanovanju, policaje, ker so ga že čakali v njegovom stanovanju noter, so že udrali noter in je skočil z drugega štuka, da je preživel. No, tako bi tudi tem fantom, ki so že pripravljeni, ki so jim že spisali take papirje, da so imel kokain v krvi, heroin, tako kot so imel kokain napisali, da sem imel krvi, pa niso mi testa naredili nikoli nobenega, so že kar na papir napisali vnaprej. In pol te imajo na listi za odstrel, da te lahko kadarkoli ubijajo. Prideti v stanovanje, spustiti prekomerno odmerek droge in napišejo v medijih narkomanije, itak imajo mediji, itak imajo vse. In stvar rešena. In tako se rešujejo ljudi. Ali pa te obesijo, pa reče, da se obesijo, če si kdaj komu govoril, če življenje obješču se, ali pa obesijo se bom, ali pa kaj. Oni to vse vejo. In dosti da vejeca to en ali pa dva človeka v tvoji bližini. Pridejo mediji, ja, pa se je večkrat govorila, da se bo obesila, pa nisam mislila. A veš, recimo, take stvari, kdorkoli zmot, tvoje življenje, ali pa tvoja kakšna fora v kakšnem jezni situaciji, kar rečeš, ma obesu se bom, tok mi gre vse na živce, to lahko uporabljajo proti temu življenju, ker so v vseh glavah in tako lahko zlorabijo položaj, moment in vse skup, da odpele tvoje življenje v nulo. Reku. Ja, je reku.